korak naprej. Hvala se od srca. Jaz gledam bolj po ekipu, da meni je važno, da ta ekipa zmaguje. Zdaj, enkrat da en, drugi da več, kateri bolj razpoložen. Mislim, da je to manj pomembno, da je bolj pomembno, da smo ekipa, da igramo kot ekipa, da imamo dobro vzdušje v garderobi in da, da bomo vse stisnili do konca sezone. Po finale.